Dane Zajec, moja prva pesem. Prva pesem je kot prva ljubezen. S prvo ljubeznijo molčimo na štiri oči. V prvi ljubezni ne znamo šteti do tri. In prva ljubezen se rima samo na bolezen. Svojo prvo pesem sem skrival pred bratom, pred sestrama, mamo in atom. Moja prva pesem je v vojski zgorela. Vojska nam zmeraj pusti veliko, veliko pepela. Prva ljubezen nas v spominih obišče, ko nam sivijo lasje. Prva pesem z mano gre. In kadar sva sama, njen glas zaupan in tih zašepeta iz prve pesmi okorni stih.